In prehajamo na 4. točko. Predlog odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o zazidalnem načrtu za območje K6 Utok, druga obravnava. Predlog odloka je objavljen v gradivu številka 26, predlagatelj župan, poročevalci pa dr. Marija Tadeja Ježek, magister Peter Gabrielčič in pa dr. Mateja Volgemut. Besedo ima dr. Marija Tadeja Ježek. Izvolite. Hvala lepa, prav lep pozdrav v mojem imenu. Občinski svet občine Kamnik je na majski seji občinskega sveta sprejel sklep o sprejemu odloka o spremembah in dopolnitvah odloka o zazidalnem načrtu za območje K6 Utok. Kot je znano, je civilna iniciativa za urejeni Utok po sprejetju na občinskem svetu sicer vložila pobudo za vložitev zahteve za razpis referenduma o sprejetem odloku, ki pa jo je v avgustu 2022 umaknila. Medtem se je tako občinska uprava kot tudi novi lastnik območja angažiral in predstavnikov iniciative ponovno podrobneje predstavil vsebino sprejetih sprememb in dopolnitev. Zaradi navedenih zapletov sprejeti odlok še ni bil posredovan v objavo na uradni list Republike Slovenije, zato še ni stopil v veljavo. Medtem se je izkazalo tudi, da so bile v samem postopku pridobljena vsa pozitivna mnenja, ni bilo pa pridobljeno končno mnenje o sprejemljivosti izvedbe plana, sprememb in dopolnitev zazidalnega načrta za območje K6 Utok v občini Kamnik. To smo sanirali na način, da smo za izdajo le-tega zaprosili naknadno, ter ustrezno mnenje po 4 mesecih tudi uspeli pridobiti. Občinska uprava zaradi navedenega ocenjuje, da je formalno pravno bolj pravilen postopek, da se akt, ki je bil na majske seji posredovan brez predloženega mnenja, razveljavi, ter da v ponovno obravnavo skupaj z naknadno pridobljenim končnim mnenjem, ki pa postopka in odloka v ničemer vsebinsko ne spreminjata. Na koncu je potrebno zgolj še omeniti, da je s 1.6.2022 stopil v veljavo nova zakonodaja, ki v tovrstnih primerih izdelave CPO-ja in pridobitve mnenj nanjo sploh ni več ne predvideva. Po novi zakonodaji, torej za predmetni prostorski akt, ti postopki, dokumenti sploh niso več potrebni. Hvala lepa. Hvala, odpiram razpravo, delovna telesa, svetniške skupine, svetnice, svetniki. Besedo ima Igor Žavbi. Hvala lepa za besedo. Tretjič obravnavamo en dokument v drugi obravnavi, če se preusmali, celo četrtič v drugi obravnavi. Ne. Če se spomnimo zadnje seje, oziroma ko smo zadnjič obravnavali ta dokument v drugi obravnavi in smo imeli že drugič tudi prisotno javnost, sem jaz takrat predlagal, da ne hiteti, da umaknimo to iz dnevnega reda, da se stvari nekoliko mirijo, in jaz sem bil prepričan, da se bojo umirile in da potem sprejmemo to tako, kot je potrebno, skupaj tudi z dokumentom, ki je danes priložen, čeprav ne bi bil potreben. Imamo ga pa. Stvari so se res uredile, so se umirile, zamenjal se je lastnik, kot sem bil seznanjen, pomirjena je bila javnost, zato ker si je nekdo vzel toliko časa, da se je usedel z njimi, da se je pogovoril, da jim je predstavil, kaj želi nekdo tam narediti. Zagotovo je bilo to tisto, kar so, stanovalci pogrešali v prejšnjih obravnavah. Zato so bili tudi tukaj na seji občinskega sveta, zato so se obračali na nas, svetnice in svetnike, in prosili za pomoč. Meni je res žal, gospod župan, da me niste upoštevali takrat, pa da niste te točke umaknili. Nisem šel gledati nazaj, koliko časa smo takrat porabili za obravnavo te točke. Ne samo takrat, ne. Četrtič obravnavamo dokument v drugem branju. In danes, ko ga obravnavamo, jaz upam, da zadnjič v drugem branju, se ni spremenil nič. Razen tega, da smo dodali en dokument, ki ga sploh ne bi rabili dodajati. In res ni povsem jasno, pa se nimam glih za najbolj neumenga, vem, da nisem tudi prta najbolj pametnih, mislim pa, da sem tam nekje v povprečju in da sem v teh 8 letih v občinskem svetu nabral neki izkušenj in neki znanja, tudi na drugih funkcijah, ki sem jih upravljal in v drugih službah. Moj namen ta 4 leta ni bil nagajati nekomu. Moj namen tukaj in moje delo tukaj je, to sem tudi od začetku mandata županu povedal, oziroma takoj po volitvah, še pred mandatom,
da bom skrbno bdel nad njegovim delom in delom občinske uprave in opozarjal na napake. In če sem parkrat predlagal pri določenih točkah, naj se umaknejo z dnevnega reda, ker niso zrele za obravnavo na občinskem svetu, ker preveč hitimo, se je običajno izkazalo, da sem imel prav, ampak župan tega ni upošteval. Nikoli. Spomnimo se tistega, kaj smo imeli, invest plana za zbirni center. Takrat, ko smo prišli na sejo, dobili predlog za razširitev, ne vem, z invest programom, ki ga ne moreš v 20 minutah predelati. Ne? Pa je potem večina svetnikov, tudi tistih, ki se z mano redko kdaj strinjajo, potrdila, da pa mogoče res bolj sklicati izredno sejo. Ko dajem predloge, enkrat smo ga dali, za sklic izredne seje me seveda gladko zavrnete, kljub temu, da kršite poslovnik. Se ni bilo prvič, poslovnik je bil večkrat kršen in običajno z vaše strani, predsedujoči. In tukaj se je pokazalo, da če bi počakali do jeseni, ne bi nič zamudili, pa bi se zadeva prav lepo rešila. Tako smo imeli pa vmes pobudo za referendum, pa civilne iniciative, pa dvakrat tukaj prisotno javnost, ki je predstavljala svoje težave. Se je tudi naša svetniška skupina dala pobudo za to, da se oglasijo. In smo glasovali za to, da se oglasijo. Ker v teh 8 letih sem se naučil to, da takrat, ko pride javnost na sejo občinskega sveta, takrat je nekaj hudo narobe. Ne pridejo kar tako, zaradi lepšega. Celo sedeli so tukaj več ur, zato da so prišli na vrsto. Ne? In če jih župan pa predstavniki krajevne skupnosti niso želeli prej poslušati, je župan najprej takoj letel potem k njim ven. Ne? Pol je malo pozno. In seveda, ja, bom potrdil danes to, ker sem vesel, da smo le prišli nekam do konca. Želim reči samo to, da če bi župan kdaj poslušal, ne samo moj predlog, tudi kakšnega drugega, potem bi lahko govorili o nekem sodelovanju. Tako se pa, saj jaz vidim, v tem mandatu niti nismo imeli možnosti enega pravega sodelovanja, kajti predloge, ki smo jih mi dajali, so bili gladko zavrnjeni. Ne? Sodelovanje je bilo mogoče samo takrat, ko smo mi potrjevali vaše predloge. Ko smo pa mi nekaj želeli, ko smo se pa mi želeli o stvareh pogovarjati, pa tega sodelovanja ni bilo. Izkoriščal ste svojo moč, gospod župan. In mislim, da ni bilo prav, pa bom kasneje pri drugi točki v tem mogoče kaj več lahko povedal. Ne? Resnično upam, da je danes zadnjič ta predlog v drugi obravnavi pri nas. Me pa žalosti tudi to, da sem edini prijavljen k razpravi. Ker to, da 4-krat en dokument obravnavamo in to v drugi obravnavi, tukaj bi mogli svetati alarmi. In pohvalim tukaj občinsko upravo, ki ima toliko strpnosti župan, da zadevo še vedno daje gor in jo strokovno pripravlja. Spomnimo se tistih dokumentov v pokopališkem redu. Sem prepričan, da je nekdo zelo pritiskal na to, da mora nujno iti dokument na občinski svet, čeprav je bilo to tako skropucalo, da bi se ga kakšen ne srednješolc, ampak osnovnošolc lahko sramoval. Ne? Zato, ker ste prevečkrat hiteli. In potem pridemo do tega, da če povprečju smo uporabili, ne vem, uro ali pa nekaj manj kot uro, pri vsaki obravnavi, danes očitno malo manj, ampak 3 ure pa pol smo gotovo zapravili za to, da bomo danes praktično brez razprave potrdili dokument, ki bi bil lahko danes prvič obravnavan v drugi obravnavi in bi bil sprejet in bi lahko rekli, da je bilo vse tako, kot mora biti. Tako pa žal temu ne moramo reči tako. Hvala. Hvala. Še kdo? Ne. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu.
Občinski svet občine Kamnik razveljavi sklep številka 0322 minus 0005 skozi 2022 skozi 16 z dne 18.5.2022 in pa drugič občinski svet občine Kamnik sprejme odlok o spremembah in dopolnitvah odloka o zazidalnem načrtu za območje K6 Utok. Glasujemo. Glasovanje poteka. Zaključujem glasovanje. Za je glasovalo 23 svetnic in svetnikov, proti 1. Ugotavljam, da je sklep sprejet in točka zaključena.